Z Raletom se veliko krat skregata. Nočeš imeti otrok. Hej, a imata s tvojim spolne odnose. Si bogata, ena bolj sočna. Nedolžnost si izgubila, ko si bila stara 16 let. Hej lepotice, hej lepoci, dobrodošli nazaj na mojem kanalu Evina Lepotilnica. Za danes sem se odločila, da si gremo eno igrico in sicer resnica ali laž. Trenutno zelo popularna igrica na Instagramu. Jaz pa sem se odločila, da posnemem YouTube edition. Skratka, gre se za to, da vi postavite neko resnico ali laž o men. Jaz povem valjda, aj to res ali pa pač ni res. Jaz sem že ful ferbčna, kaj ste pripravili. Dejansko sem vas prejle na Instagramu vprašala, pa nisem nič gledala, tako da bo presenečenje tudi za mene, sem pa nekako rekla, dejte napisati kaj bolj sočnega, da bo valjda vse skupaj čim bolj zanimivo. Tako da, evo, če te zanima, kakšne resnice in kakšne laži krožijo o meni, potem glej video naprej. Evina, lepotilnica. Ok, pa začnimo. Bom dala kar tole ta zadnjo, ki je prišlo pred parimi sekundami in sicer od Vanje. Zapisala je, pričakuješ otroka. Laž, ne pričakujem otroka. Sigurno je neki da, če oziroma ko bom pričakovala otroka, če ga bom, bote to definitivno zvedle. Jaz mislim, da ne bi mogla dolgo stati tih oziroma zihar, tudi če ne bi takoj povedala, bi zihar saj kaj namigrla. Tako da definitivno, ko se bo to zgodil, bote hiter zvedle in ja, to je trenutno laž. Naslednja trditev, ki ste jo postavili, je na začetku, aha, to mora biti anonimno, na začetku te je motilo, ker Rale ni Slovenec. Definitivno laž, to me pa res nikoli motil. V mojo družbo lahko vedno spremam kogarkoli, ne glede na narodnost, vero, pač mene zato res čist iskreno povedano vsen. Pač, moraš biti do mene cool, moraš biti iskren in to je to. Jaz sem že ful velikrat povedala, da men pač enostavno samo velik pomen energija človeka, kako se jaz z njim počutam, kakšna energija vdaja in to je to. Kaj pa ti si, pa nima veze in dejansko, da Rale ni Slovenc, mi je čisto sen. Naslednjo trditev je postavila Špela, piše visoka si 166 cm. Laž. Jaz sem dejansko ful majhna, tako marsikdo, ko me potem vidi v živo, reče, a tok si drobna, tako da laž, ne, jaz sem visoka tam nekaj 162 cm, koliko sem se merila ene pol leta nazaj, pa dvomim, da sem kaj zrasla, tako da ja, sem bolj majhna oseba. Potem je Nina zapisala, Rale tu gre včasih na živce, ker preveč nakupuješ. Dejansko je to tudi laž, Rale se nekako sploh ne vtika v moje nakupe, pač fant kot fant ga to niti ne zanima, temu sploh ne posveča pozornosti, on je vesel, če sem jaz vesela, tako da ne, dejansko zaenkrat še ne komentira tega. Potem je tukaj Anči, ki je zapisala, prvega fanta si imela pri 12-ih. Tudi laž, no so same laži. Prvega fanta sem jaz imela pri 15-ih letih, se pravi na koncu osnovne šole, skoraj sem šla že v srednjo, oziroma vmes so bile še počitnice, tako da ne, ne drži. Okej, Anja je napisala, raje dela sama kot v timu skupini, se pravi snemanje z drugimi ti je všeč, a snemaš najraje sama. To pa je resnica. Zdaj, mogoče še da malo razložim, jaz sem definitivno po moje bolj solo človek kot skupinski človek. To pa iz enega preprostega vidika, zato ker vem, da bojo stvari narejene, mogoče ne čist uno isto sekundo, vem pa, da recimo do roka, do pač nekega termina, vem, da bom stvari naredila, sama si rada razporedim, sama rada organiziram stvari. Čim pa delaš še s kom, je pa to takoj velikega prilagajanja. Ampak vsem, kar se tiče YouTube-a, sem nekako zelo odprta za sodelovanja s drugimi. Smo se že večkrat s kakšno punco kaj dogovarjale, pa nažalost je zdaj zadnjo leto itak vse nemogoče karkoli planirati, karkoli se menit, tako da tudi če sem želela, smo se potem raje zmenili, da ne, ker pač niso časi trenutno ugodni. Zato, ko pa smo glih pri tem, če je kakšna taka slovenska youtuberka ali pa youtuber, tiktoker ali pa kakšna druga oseba, s katerim bi želeli videti moj video, mogoče kakšen izziv, dajte zapisati spodaj v komentar. Potem je zapisala Ajda, z Raletom se veliko krat skregata. Resnica. Dejansko je tako, da mi dva zelo veliko delava skupaj, a ne? Vse te Instagram fotografije, ki jih vidite na mojem zidu, je pa za tem on, a ne? In jaz ovam kot ovam bi rada vse hiter, takoj gremo to, da je vse takoj popolno in čim nekaj ne gre po planu, se men vklop ta ovnovski značaj.
Rale pa kozorog, to je pa zemlja, to je pa umirjeno, to je pa premišljeno in enostavno se tukaj zgodi, da se največkrat krešneva, ker itak je vedno fajn v lifeu stvari premisliti in ne tok pač dejansko z glavo skozi zid, ne? Tako da ja, definitivno se skregava, ampak hvala Bogu se tudi zelo hitro pomiriva, ni bilo pa nikoli tako, da bi bila skregana, ne vem, en cel teden, ko vem, da eni pari se ne pogovarjajo, zadnjič mi ena kolegica govorila, sem bila kaj tako resno, pač kogarkoli hitro se skregava, tok hitro se tudi pomiriva, pa mislim, da kdorkoli prav, da se ne krega laže, ker meni se vsem zdi nek tak zdrav krek, zdrav, če veste, kaj mislim. Saj za vezo, saj za odnose, si poveš, kar misliš in pa greš naprej. Ja, ena bolj sočna. Nedolžnost si izgubila, ko si bila stara 16 let. Laž. Nočeš imeti otrok. Resnica. Dejansko trenutno še ne čutim, da bi jih rada imela. Teh vprašanj pride res ogromno. Jaz ne vem, ko ženska gre počasi proti 30-im je... Itak vem, da je to nekaj normalnega, ne? In kar se tiče otrok, jaz sam na Instagramu, da nekaj povem ali pa rečem, da vam imam zapovedati, jaz imam poven inbox, nosiča si, pričakuješ otroka, pričakuješ dvojčke in tako naprej. Tako da, trenutno ne čutim, ne vem, kdaj bom začutila, ne vem, a bom bila kdaj pripravljena, ne vem, a je to za mene, tako da trenutno je če en velik tako vprašaj nad mano. Takole, ko berem, jaz bom kar poimenovala vprašanja, da bo bolj jasno. Vidim, da je ful zanimanje, kar se tiče seksa. Se mi zdi, da je to nekaj, kar vas zelo zanima, ampak se mogoče malo manj govori. Good to know, mogoče kaj v prihodnosti naredim na to temo. Aha, pa še ena stvar, da jo omenjam. Zdaj v roku, recimo 10 dni, pride tudi nova tabu tema z Evo. Ta tema oziroma ta rubrika, vem, da vam je bila tudi zelo všeč, tako da je planirana v februarju, prva polovica, tako da ja, stay tuned. Takole piše, čak enega sem zasledila, kje pa je? Aha, Saro zanima, hej, a imata s tvojim spolne odnose? Please preber tole na kameri. Midva z mojim partnerjem greva zdaj že proti 8. letu, da sva skupaj in kaj misliš, v tem času, v 8 letih? Alja pravi, rada imaš tvoje sestre, čeprav so včasih sitne tečne. To niti ne vem, kako bi odgovorila, ker dejansko je tako. Ko smo mi pač živele vse 4 sestre skupaj, smo se ful kregale, tepele, ravsale, pač sestre. Če imaš sestro, dajte mi grede, lahko mi zapišete, me res zanima, koliko vas ima brata, ajde, in koliko vas ima sestro. Vemo, da je to en tak začaran krog, malo se najreš na svetu, poti pa vzeme eno tvojo majčko in znoriš. Danes mi je to smešen, ker svojim sestram bi vse dala, vse posodom, vse, kar vam nekak viška, vedno gre prvo njima, ne? In dejansko zdaj, ko živi vsaka na svojem, se sploh ne kregamo. Imamo res en ful lep odnos in sem ful ponosna in vesela na to, da se v bistvu vse 4 sestre ful dobro razumemo, tako da ja, definitivno jih imam ful rada, kregamo pa se dejansko zdaj, ko smo starejše, ko smo odrasle, ko smo se ven iz pubertete, več ne. Vanja je zapisala, si zelo čustvena oseba. Jaz bi bolj rekla, da je to laž. Nisem neki čustvena oseba, nisem romantična oseba, bolj sem v bistvu človek načel dejanj in da nekak, tako kaj je, a ne, neke pretirane romantike ne maram oziroma nisem jaz zato, valjda mi je všeč pozornost, a ne, in tako naprej, ampak da bi bila pa ful neki čustvena, pa ne, no. Bolj ne, je tole bolj laž. Katja je zapisala, nikoli nisi imela zelo kratkih lasov, če si, please pokaži sliko. Ok, to je pa ena ful zanimiva zgodba. Dejansko, ko, ne vem, sem vam že kdaj govorila, ampak jaz kot otrok sem bila ful velikrat na Štajerskem, tam sta moja babi in dedi imela vikend in jaz sem bila v bistvu vsako poletje tam. Sicer babi in dedi nista imela kmetije, je bila pa taka ena čarobna hiška in sta imela in nivo in gost in ja, res je bilo ful lover. So pa imeli sosedi tako kmetijo in ful lepi časi. Dejansko sem šla z Raletom, koliko je zdaj minilo, 1,5 leta. Sem imela ene obveznosti na tistem koncu in sem šla pozdraviti sosede in to je bil en lep občutek in spomin na to. In ja, pač kaj hočem povedati, ne, bile so torej poletne počitnice. Oči nas je pelo torej na Štajersko in oči pa mami sta bila pač v službi ali ne vem, pač sta nekaj delala. In oči je potem prišel enkrat med tednom na Štajersko in nas pelo vse 4 frizerjev. In vse 4 nas je, drage moje, postrigo na gobico. Kaj mami to videla, je po moje kavi zadela. Ampak dobro, takrat sem bila pač mlada, ne vem, koliko sem bila stara, ene 10 let. Potem kasneje pa ne, dejansko mislim, da moj obliki obraza, bolj taka ovalna, ne bi pasal krajši lase.
Jaz mislim, da nikoli v življenju ne bom imela kratke lase, čeprav pravi, da nikoli ne reci nikoli, ampak res sem navizana na svoje lase in si ne predstavljam, da bi bila kaj drugega kot dolgolaska. Teja Rupnik, poskusila si travo. Resnica. Zala pravi, na tvojem telesu te najbolj moti celulit. Laž. Na mojem telesu, če bi karkoli spremenila, me najbolj moti moj nos. Kdaj si imela prvič spolni odnos? Dejansko danes odgovarjam resnica ali laž. Ovržem oziroma potrdim trditev, tako da bi mogla na žalost vprašati malo drugač. Adriana je zapisala, želi si lepotno operacijo popravek. Tudi resnica. Ok, še nekje na tri bom odgovorila, potem pa počas zaključimo, da ne bo tole predolgo. Evo, te dve sta si zelo podobni, pa mogoče bi vam znale biti zanimive. In sicer Ina sprašuje, nikoli nisi naredila plastične operacije. Resnica, nikoli si nisem nač operirala. Sara pa, se pravim zelo podoben, ampak malo drugač obrnem, podpiraš plastične operacije, ampak jo sama nočeš imeti. Laž. Kot sem omenila že na začetku videa, so stvari, ki me pri meni motijo in bi si operirala. Zdaj ne vem, a bo do tega kdaj prišlo. Ne načrtujem, ne bom pa rekla, da je čist izključljivo. Tako da tole ne drži. Ok, pa dejmo zdaj še eno res sočno za konc. Veliko je prišlo telih domnev vprašanj, tako da bo tole kar izziv, ampak rada bi eno tako res dobro in sočno. Ja, mislim, da jo imam, pa še sočna je. Pazi to. Všeč ti je pojava stil Lane Briški, medtem ko ti pojava stil Lepe apne sploh ne sede. Jaz ne vem, zakaj Slovenija ali pa ta slovenski medijski svet misel, da smo mi youtuberke ali blogerke ali influencerke, če želite, vse skregane med sabo in se ne maramo in tako naprej. Jaz zdaj govorim za sebe, a ne? Jaz dejansko, če povem najbolj iskreno, pride kdaj kakšen dan ali pa teden, ko se mi ne da snimati in potem youtuberski kolegici date ven kakšen video in je to pač meni motivacija in brca v rit, da Eva zdaj se pa res sprav in nekaj posnem. In nekako, če vrnem žogca, si sploh ne predstavljam, kako bi bilo, če bi odenkrat obe ugasene, ker meni se to res zdi neka taka zdrava konkurenca in se pravim, vedno ko vidim, da date en video, si rečem, da Eva zdaj bilo pa res fajn, da bi posnela, če sem glih v unem tednu, da se mi pač ne da, a ne? In ena, ja, je bolj ženstvena, je bolj umirjena, je bolj nežna, mogoče stil, ki vse meni malo bolj paše, ker sicer sem tudi sama taka. Na drugi strani imamo pa divjo in utrgano in noro afno, ne pomeni, da imam eno bolj rada in drugo manj rada, a ne? Dejansko, to je življenje, to je svet, pač to je svet karakterov in različnih ljudi, tako je tudi v zasebnem življenju, da ne vem, 100 ljudi, 100 čudi, a ne? Tako da ni, da mi ena bolj paše, ena manj paše. Je pa res, da sem se z Lano Briški glih danes slišala po telefonu, sva imela en tak pogovor, tako da ni pa, da sem, ne vem, eni bolj ali pa manj naklonjena, tako da ne, ni to res, da smo vse med sabo skregane, da se ne podpiramo, še enkrat ponavljam, saj z mojega vidika je tako, res vam povem najbolj iskreno možno, tako da je to definitivno laž in ja, bi si želela več youtuberk, več mogoče te podpore, je pa res, da jih veliko bupa, ker je to res ogromno enega dela, da pride en tak video ven, je res včasih 10 ur plus, kaj šele jaz neko grem na kakšno potovanje, to je 10 dni snimanja, ogromne količine materijala in ljudje potem, ko začnejo, zelo hiter obupajo, ne, in že z tega vidika, ker sama pri sebi vem, koliko je treba ene ustrajnosti, cenam nekako blogerske kolegici, pa meni, pa sale karakterno ali pa ne, tako da, evo, zdaj sem se malo razgovorila, ampak se je zadnjo vprašanje, zadnjo trditev, tako da, imate, evo, tudi malo daljši odgovor. To je to, lepotice moje, lepoci, da vas ne izključam, posle gra jezni name in se jezite. To je to za današnji video. Ne se pozabiti naročiti na moj kanal, če vam je bil všeč tak video. Če imate še kakšno domnevo ali pa bi radi gledali, oziroma domnevo, trditev, resnico, laž in bi radi gledali še nadaljevanje, lahko zapišete spodaj v komentar. Kot sem rekla, v mesecu februarju prihaja tabu tema z Evo, prihaja tudi en clothing haul, tako da vam dam malo preview-a, kako bi rekla, da malo veste, da se bo dogajal. Jaz imam spet nekako nazaj to staro energijo, tako da ja bom definitivno izkoristila za snemanje. Rada vas imam, lepo se imejte in se gledamo v naslednjem videu. Čau, čau!